V Trebnjem je tankajšnji Lions klub sodeloval v vseslovenski prireditvi Tečem, da pomagam, s katero so udeleženci del teka po atletski stezi pretekli z zavezanimi očmi in tako doživeli, kaj za gibanje in orientacijo pomenijo odsotnost vida. Mi zbiramo sredstva za slabovidne in slepe na področju širše občine Trebnje. Najverjetneje bodo sredstva namenjena dijakinji za potrebe novega računalnika. Kar bomo zbrali več sredstev, bomo namenili najbrž za kakšne druge optične pripomočke. Trebanjski Lions klub se lahko pohvali z 20 letoma dobrih dejanj. V letošnjem letu smo izvedli eno zelo odmevno akcijo in sicer cepljenje otrok za protiklopnemu meningoencefalitisu. Cepali smo 170 otrok, kar je bilo zelo, zelo odmevno in tudi zelo, za moje pojme, zelo zdravo. V dolenjski prestolnici pa je potekal že tradicionalni Leo tek, ki ga prireja dobrodelni Leo klub Novo mesto. Zbrana sredstva so namenjena novomeškemu dijaku Luki Kaplanu, ki ima od rojstva cerebralno paralizo. Zbirali smo denar za športno aktivnost Luka Kaplana, tako da dan je bil fenomenalen, uspešen in sončen, nad pričakovanji. Nismo pričakovali tega, tako da smo zelo zadovoljni. Zbrali smo 2100 evrov. Luka Kaplan je zelo navdušen športnik in predvsem rad ima smučanje, tako da mu bomo omogočili, da si nabavi po meri narejene smuči, da bo lahko smučal. Luka Kaplan je bil nad odzivom tekačev iskreno navdušen. Jaz sem odrastel cerebralno paralizo, tu je okvara ene polovice možganov. Zdaj jaz imam okvareno levo polovico, to pomeni, da imam desno stran slabšo, ampak to mene ne ovira pri mojih aktivnostih. Rad imam svoje telo in sebe in nočem biti prikrajšan na tem področju, še dodaja srčni Luka.